Danes se nahajamo zopet na Dunaju in tole je muzejski kvartir. Rad bi vam pokazal tale javni prostor, ki zelo dobro funkcionira. Zdaj, kako pridemo do živega dobrega javnega prostora, kot je tale na primer sredi muzejski kvartira? Prva stvar, ki je, morajo biti okoliške stavbe, ki mejijo na ta javni prostor, morajo imeti nek javen program. To zbrav, pritličja, javne pritličja in pa nek program, kamor bodo ljudje hodili. Težko bo javni prostor funkcioniral, če ne bodo okoliške stavbe ponujale neke dejavnosti. Potem drugič, dizajn javnega prostora mora biti tak, da bo tudi privlačen. To zbrav, tukaj imamo na primer tako voden element, posebej pomembno poleti, otroci se tukaj radi kopajo not. Potem imamo različne prireditve, tole je podobno, kot v Ljubljani knjižnica pod krošnami, kamer ljudje zahajajo. Potem, če se naprej sprehodimo, vidimo, tamle je koncert. Zagotoviti moramo prvič dizajn, ljudje, kjer bodo lahko posedali, kjer bo zaščita pred soncem, voda in potem drugič program pa je seveda najboljš, da je čim bolj privlačen za različne generacije ljudi. To zapravo, tukaj imamo naprimer koncert, ker je mogoče malo za starejšo generacijo, potem je knjižnica, ki je za mlade in starejše, potem tale voda je predvsem namenjena za otroke, okrog vidite se otroci nabirajo takole okrog vode. No, tudi tele okoliške stavbe, kot sem rekel, je pomembno, da ponujajo javni program. No in imamo naprimer, tole pred nami je muzej in teater, ki privlači in starejše in mlade. Potem imamo tam še en muzej, tukaj imamo potem restauracije, različne stvari, no. Znamenitost tega javnega prostora muzejnega kvartira so pa tudi tele klopi, ki se jih da združvati in imenuje se Enci. V bistvu je tudi po Encu je zaslovel tudi tale javni prostor. Različne barve so in ljudje lahko uporabljajo na različne načine te klopi. Naprimer, po zimi naredijo božičen sejem z telih klopi, sestavijo hišo in potem se prodaja kuhano vino. No, to je primer dobrega, živega, javnega prostora muzejski kvartir na Dunaju. Upajmo, da bo podobno nastala muzejska četrt v Ljubljani pri Metelkovi, kjer bo tudi nek ta kompleks muzejev. No, to je bilo javljanje z Dunaja, Blaž za mesto pod vehi.